Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 46. epizodo podcasta Goreči grm. Tokratni gost je daleč najmlajši med vsemi doslej. Z menoj je namreč 24-letni Tilen Čebul iz Cerkelj, študent razrednega pouka, ki pa, kot smo to izkusili mnogi, v višjih letnikih študija počne še marsikaj drugega, kot pa zgolj hodi na faks. Tik pred novim letom je postalo tudi uradno znano, da bo Ljubljana čez eno leto gostila prihodnje tezejsko srečanje mladih. Torej, na prehodu iz leta 2023 v 2024 se bo med 5 in 10 tisoč mladih iz celotnega sveta zgrnilo v Ljubljano. Takšnih srečanj se je v preteklosti udeleževalo na tisoče mladih iz Slovenije in ker so bila še veliko bolj množična, na nje je prihajalo tudi do 100 tisoč mladih iz vse Evrope, se ni zdelo realno, da bi ga kdaj lahko gostili tudi v Ljubljani. No, pa se je to vendarle zgodilo. Vse več priložnosti za potovanje mladih, na to pa še COVID, so naredili svoje in zdaj so ta srečanja veliko manj množična. Tilen Čebul je pri katoliški mladini koordinator tezejskega dogajanja za Slovenijo, prevzel pa bo tudi koordinacijo ljubljanskega srečanja. To vrstno zaupanje si gotovo zasluži, saj ima kljub mladosti za seboj že ogromno izkušenj, krasi pa ga tudi umirjen in proaktiven značaj, za katerega se zdi, da bo kos poverjeni nalogi. S Tilnom sva se med drugim pogovarjali o tem, kakšno mesto imajo tezejska srečanja na njegovi poti, kaj se mu zdi pri pripravi takšnega srečanja najpomembnejše in česa se morda najbolj boji, kako se je skalil do te mere, da mu je bila zaupana tako velika naloga, seveda pa je pogovor nanesel tudi na vprašanje, kako je biti mlad v tem hitrem, prepletenem in nepredvidljivem času. Zdaj pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo Tilen, dobrodošel v mojem podcastu. Živjo, hvala za gostoljubje. V čast mi je, da sem te ujel tako hitro po tvoji vrnitvi iz tezejskega srečanja v Rostoku. Komaj nekaj dni je minilo od takrat in res hvala. Ba jaz sploh nisem prva radijska oddaja, ki te gosti po tem srečanju, a je v teh dneh veliko medijev te napadal. Pa ne toliko napadal, nekako so te vtisi iz Rostoka v meni še zelo živi in še manjka malo mogoče te distance, da bi ves ta odmev, te močne izkušnje uspel. Mi pa tudi te pogovori pomagajo, da malo pri sebi sprocesiram stvari, pa jih malo popredalčkam, da jih lažje tudi jaz razumem. Reflektiraš, ne? Ja. Tako tradicionalno moški veljamo kot tisti, ki v tišini reflektiramo pa ob poti na goro, ženske pa skozi govor, ampak midva sva očitno obratna. Ne? Jaz zaradi tega tudi podcaste delam, da kaj izreflektiram. Ja, meni zelo pomaga, ker sam pred sabo zelo hitro lahko pobegnem. Če pa imam še nekoga na drugi strani, me pa včasih ta nekdo drug prsili, da kakšna stvar vidim še bolj zares. Ja, potrebujemo te odnose in drug drugega kot ogledala, ne? Ja. Je ravno včeraj Pater Vitar Vider na zakonski skupini rekel, trije kralji, ki smo jih ravno kar beležili, so šli iskat modrost, najdel so pa osebo, ne? In to je pol za nas zakonce rekel, vidva sta tudi, ne, iskala uresničitev v življenju, našla sta pa osebo, ne? Lepo. Mogoče pa zdaj za naju tudi to velja, ne? Iščeva refleksijo, najdeva pa osebo. Ob kateri jo bo upravila. No, pa če sva že pri tem, daj kar povej, katero srečanje je bilo to zate po vrsti in na kakšen način je bilo drugačno? Jaz že od 2014 hodam na srečanja, vsako leto zame to stalnica. Čak, koliko je bil to star? 16 let. 16 let si ja. Že začel, wow. Lih tok, da sem lahko šel, že takrat sem hotel iti v pripravljalno skupino. To še ni šlo. Pa še ni šlo, takrat koordinatorka Špela ni pustila, pa potem, ko sva se za nazaj pogovarjala, je rekla, da potem, ko me je spoznala in ko sva se tudi tako postala prijatelja, pravzaprav je vedno to malo tako v šali naprej vržem, pa ona potem z obžalovanjem zakoplje roke v obraz, pa reče, da ga je tukaj res pobiksala, ampak je bilo tudi tisto eno prekrasno srečanje. Mrzlo, hladno, kar je od teh srečanj, evropskih srečanj mladih, meni vedno zabavno je to, da so vsi med sabo različna,
hkrati pač se program ne spreminja, da je nekak ti ritem, ki ga srečanja zasledujejo enak, ampak izkušnja doživetja je pa vidno nekaj drugega. Ja, ta program je kot ena posoda, ne? In se noter ulije zvedno čist nekaj drugega. Ne? Ja, čeprav, ne, tlele potem je zame tudi to okolje, v katerega vstopaš te ljudje, te izkušnje zgodbe, tisto, no, kar na koncu vidno nekak je ta začimba, ki doda ta okus. Tam lokalci ali te mednarodni, ki pridejo na srečanje? Oboje. Po eni strani dolgo, dolgo časa lokalci, zdaj, ki pa res že hodim toliko časa, pa poznam tudi tam ljudi, mlade, ki prihajajo, ki je to tudi za njih stalnica, pa tudi brate in je lepo potem te ljudi spet srečati, po enem letu malo nares refleksijo z njimi, kaj se je v letu zgodilo in res to ena ta pristna sreča, ne mrzik, da je kratka, pa tako zelo. Je pol ponavljajoči dogodek to rata, ne? To je pa nasploh lepo, to imamo radi ljudje v življenju, ne? Ja. Da so določene stvari povzdignjene na raven obreda že, ne? Pa v meni tudi ta novoletni čas je vedno tako zelo, zelo nahajpan. Pred vem, novoletni najbrž, ne? Pa tudi novoletni, ne vem, ka vedno, zdaj, ker je bila korona vmes, ker ni bilo srečanja zares v živo, sem bil upahnjen v to stalnost, ker sem ugotovil, da meni totalno ne odgovarja, da se dogovarjamo, v kateri lovski koči bomo za novo leto in pa ugotovimo, da smo prepozni, da bi jo rezervirali in potem kdo bo hrano prinesel, pa kako in potem štejemo te cente na koncu. Medtem, kad tlele pa res greš na neko odklop oddih, na neko novo izkušnjo pustolovščino. Mm. No in v čem je bila ta letošnja izkušnja drugačna od ostalih prej? Na zunaj vemo, ne? Se pravi, če sem prav videl tiste fotke, ste eno tiskovko organizirali skupaj z Načkofom, ki je, če prav razumem, prletu za tisto priložnost, ja, ali je bil na celem srečanju, ali kako je bilo to? On je imel žal čas samo pridet na, za en dan, da ga je v polnosti izkušil srečanje. Uh-huh. To srečanje je bilo posebno v tem, da se je nazdanilo, oznanilo, da bo prihodne leto to srečanje potekalo v Ljubljani. Mm. In je pač to nekak izpolnitev sanj pravzaprav generacij te zejcev pred nami, pa pravzaprav tudi mladih. To lahko zdaj potrdim iz prve osebe, ja, ker ko smo mi hodili v 90-ih, ne, je bilo to tisto. Okay, pa vsako leto smo se to sprašvali. Ja. Kaj, če bo to enkrat v Ljubljani, pa kako bo 100 tisoč ljudi prišlo v mesto s 300 tisočimi ljudmi, a ne? Ja. In itak logično za to nikoli ne bo, a ne? Ja. Jaz tudi že v Pragi sem potem spraševal ljudi, kdaj bomo pa to v Ljubljani imeli in potem vsako leto potem in ko so zdaj začeli ljudje že mene spraševati, sem se letos tako v kančkih svojih ustnic malo pritaljeno nasmehnil in sedelal, kada nič ne vem, čeprav sem vedel, da se v zadju že plete ena zelo lepa zgodba. Ampak se tam na srečanju najbrž pred razglasitvijo ste velika večina že vedela, ne, v tistih 200 Slovencev, ko ste bili tam? Slovenci so po večini že kar slutali, ja, kaj je od tu in tam prišel kakšen šepet. Ja, to v taki skupini težko zadržiš in to pride, ne? Ja, je pa res, da je vedno tako, ne vem, jaz sem redko kdaj pred srečanjem, pred razglasitvijo izvedel, kje bo naslednje. In vedno, ko sem že eno uro ali pa dve prej vedel, sem bil ful ponosen in tudi leto so mi eni nizozemski prijatelji pisali dve ure pred razglasitvijo, da so pa oni slišali, da v Ljubljana. In sem potem takrat še mal žleht odgovoril, da ne, da to bi jaz jih vedel, če bi bila Ljubljana, ne, pa se je zelo veselil, pa dvom, da bo Ljubljana, pa so me potem samo mali spočela pogledali, ko so zvedeli. In ti si potem to srečanje bil v posebni vlogi, kakšni opazovalski, ali si bil čist navaden udeleženc? Nekaj dodatnih nalog je že bilo, ne? Ja, zagotovo sem bil v večjih vlogah, delno sem bil koordinator Slovencev, torej skoraj 200 Slovencev se je letos odpravilo na srečanje. Ta glavni koordinator Slovencev, ali? Tako. Uh-huh. Vedno Slovenci mogoče pridemo malo specifično na ta srečanja, ker je organizacija, ki potem koordinira to delo, zdaj je to katoliška mladina, ko potem zbira prijave in skrbi, da potem romari dobijo vse potrebne informacije pred srečenjem, da se znajo nekako pripraviti, pa da imajo tudi tam na srečenju potem nekoga, nekogar se lahko obrne v primeru česarkoli. Tako da je bilo malo tega, pa se Slovenci so zelo nezakomplicirani, dobro pripravljeni, tako da je potem tekom srečenja res malo dela glede tega. Je pa ja, bila potem letos še malo moja vloga, da pogledam v ozadje v drobovje zveri in vidim, koliko je to enih koščkov sestavljanke, ki se v takem projektu res skup sestavljajo počasi, počasi, ampak tako. In kaj si intenzivno videl, kakšno ti sostaje iz drobovja zveri? To pravzaprav ni zver, da je to hkrati ogromno dela in ogromno nečesa, ampak tudi stotine ljudi pri tem sodeluje, pomaga s svojimi talenti, sposobnostmi, sanjami. Predvsem sem videl prostovoljce, ki pridejo zbrati
septembrom dalje potem pripravljati srečanje. S kakšno predanostjo so to delali? Mislim, to so bili ljudje, ki so tiste tedne prej praktično nič spali, ki so bili res fokusirani na to, da bo srečanje kar se dalje potekalo. Ampak tako nasmejani, sproščeni, nezafrustrirani. Jaz vem, ki se znajdem v takih vlogah, ki tako intenzivno so moji možgani all over the place in jih lovim mal tu, mal tam in hitim. Oni pa lepo res tako s to tezejsko umirjenostjo in preprostim stilom furali stvari, dvigvali telefone, šli sem, šli tja, pa si še vsem vzeli čas, pozdravljali ljudi. To, da si ti koordinator tezeja za Slovenijo zdaj, ja. Že tudi avtomatsko pomeni, da si koordinator tega srečanja z nacionalnega vidika, ali ne še čist? Ponavad sem se jaz mal otepal SM-jev, ravno zaradi tega, ker sem želel, da je zame SM tudi en ta čist odklop, odmik, oddih. Letos pa potem zaradi vseh priprav v Ljubljani, ki bodo s prihodnim letom in tudi moje vloge v tem procesu, sem rekel, da je fino, da pa mogoče se pa le prepustim in vidim res, mogoče malo ta ozadje pa vse te elemente, ki se morajo poklopati. No, ampak kakšna bo tvoja vloga čez eno leto? Se to že ve ali se ne ve še? Načeloma je tako, da bom jaz pomagal v sodelovanju s tezejsko skupnostjo, ki bo prišla, torej bratje, ki jo sestavljajo bratje, prostovoljci, kateri pridejo z njimi. Bo srečanje soorganizirala Ljubljanska nadškofija, oziroma v njenem imenu katoliška mladina. In znotraj katoliške mladine sem jaz potem tisti glavni koordinator, ki bo imel mal pregledan nad stvarmi oziroma nek vezni člen lokalnega okolja, skupnosti in vsega tega. Kakšen pa je odnos med brati pa tem lokalnim organizatorjem pol? A so bratje v resnici, ne, najbrž so bratje tisti, ki pol denar zberejo od romarjev, pa pol tudi vse plačujejo. Oni nastopajo kot organizator, kot pravna oseba. Vi ste sam nek lokalni konzultant ali kaj? Ali ste vi tisti ta glavni, pa so bratje gostje? To se ful spreminja tudi glede na srečanje, glede na okolje in državo. Se struktura sprot zgradi. Ja, načeloma so postavljeni neki temelji, pa vejo, kaj vse so eni te segmenti, ki noter pridejo. Potem pa res čist glede na lokalno zakonodajo, pa tako se odgovori na to. Ponavadi je tako, da ne želijo ustanavljati nekega posebnega podjetja ali pa tako nečesa, da bi potem račune prek tega peljali. V Sloveniji bo s tem kar težava, ne? Sloveniji bo s tem, pa se mi davčne zdi, da... številke pa te fore, ja, ampak se mi tudi zdi, da tako, če imaš mogoče malo pregleda pa izkušen s temi stvarmi, je mogoče še vse to možno sprocesirati. Je pa ja to en segment, no, ki ga gotovo velikrat radi malo spregledamo, pa mogoče zelo po nepoštenem. A veš, vsi tujci, ki pridejo, pa ki se seznanijo v Sloveniji s konceptom original račun, to jim je tako največja učna lekcija v Sloveniji. Ne? Ja, to je nekaj, kar v tujini ne moreš predstaviti. To je neka ta naša posebnost, ampak se mi zdi, da mi, ki zdaj živimo že v tem sistemu, smo se toga privadili, da moraš mogoče samo tujcu res narisati nek miselni vzorec, kako vse to skupaj zdaj sede. Ej, kako pa z tvojega vidika zgleda ta vloga, katera čustva, doživljanja pa tudi odgovornosti jo spremljajo? Torej, biti oseba, ki povezuje vse skupaj pri tezejskem srečanju novoletnem. Kdaj si to zvedel, kako si to sprejel, a si se kaj odločil, a si kaj cincov, ali je bilo že samoumevno, da to boš, če bo? Odlično vprašanje. Se je to tako potezejsko radil, kar tista, veš, kar naenkrat je ratel, ne? Ne, v resnici je bilo tako, mal pričakovano, pa mal nepričakovano, mal je bila neka želja, mal po drugi strani itak se ne čutiš vrednega neke take vloge, tako da ja, znotraj tega nekje so se tudi potem moja čustva rojevala, je bil to kar en hud vrtiljak sploh zaradi tega, ker sem jaz pričakoval, da je tako, no, to srečanje pa leto tako organizacijski zalogaj, da se dela lotaš precej prej. Ampak potem, ko smo mi lanskega septembra dobili poziv strani tezejske skupnosti, da se vključimo res v organizacijo, smo bili vsi šokirani, ker nismo pričakovali, da bo to za eno leto naprej se šele začel koliko 16 mesecev prej. Tako da to nas je malo presenetilo, tudi mene osebno, ampak hkrati je bila pa to v meni res ena goreča želja, da bi lahko videl to, če bi lahko pomagal pri tem na kakršen koli način, sem bil itak najbolj navdušen. In potem še, ko sem bil prepoznan kot posameznik, ki bi imel neke talente za ponuditi v okviru tega, sem bil pa sploh srečen, ki mi je bilo spet izkazano eno zaupanje, ki ga mogoče sam sebi ne bi nujno pripisal pa dal in je spet to ena milost
pri kateri sem se že v teh 4 mesecih ogromno naučil, pa verjamem, da bo še ena res lepa izkušnja, pa ena taka življenjska lekcija. Kaj so bili pa že v teh 4 mesecih taki učni rezultati te pozicije oziroma tega, da si bil v tem vrtincu? Simpatično mi je bilo se pogovoriti s kakšnimi posamezniki, ki so v tem res dolgo sanjali pa to in jim potem to povedati in videti, kako so te njihove oči zažarele. Zato, ker sem jaz mogel pri sebi znotraj spremljati, sem lahko pri njih na zunaj, pa so oni vedno mi rekli, ja, ti len daj počakva še, da tole zdaj še malo se mi ne gotovo sliši, a ne, pa tudi jaz v resnici sem bil tako. Čisto šali, sej to je daleč od resnice, ampak sem rekel, da dokler brata Lojz na molitvi ne bo zamešal Slovenije in Slovaške, bom jaz previdno, a ne pri tem, koliko potrdim, da bo srečanje v Ljubljani, ampak je to daleč od resnice, ne, ker brati po mojem bolj poznajo situacijo v Evropi, kot pa marsikdo, ki imajo zelo osebne tudi izkušnje z vsem tem. Kaj me je pa še učil, brate sem od bližje spoznal. Ugotovil, da so to možje, ki imajo res izvrsten smisel za humor, da so to res prekrasni posamezniki, pa tudi tako odlični, odlični ljudje za organizacijo nečesa tazga, ker se znajdeš v zelo različnih kontekstih, ker se moraš pogovarjati z mladim, pa potem z nekim cerkvenim dostojanstvenikom, pa potem z nekimi civilnimi oblastmi v zelo različnih kontekstih, od podjetij pa potem do raznih teh stvari. In zdaj najdeš tisto linijo, kako spregovoriti o takem srečanju. In so do vseh približen glih, ne? Vsem komunicirajo isto stvar, ampak vsem ja, začnejo z različnega izhodišča in jim res skušajo približati to bistvo srečanja. Na način, da bi bil čim lažje tudi razumljiv sogovorcu. Drugač pa, ko si prej rekel o učkih te generacije, ki so zasijale, ne? Ja. Res je. Jaz se tako, če sva ustaneva pri metaforiki tega podcasta, ne? V tem v zvezi počutim kot tiste Mojzese, ne, ki, da si moja generacija, tisti Mojzesi, ki pač v obljubljeno deželo nismo vstopili, ne, in smo umrli na njenem robu, ne. Vi ste pa potem tista naslednja generacija Izraelcev, ki pa že dovolj čista, da v to deželo vstopi, ne. Je bila pa Ljubljana vedno nekaj posebnega v zvezi s tema, ne? Še posebej tisto srečanje še pred osamosvojitvijo Slovenije leta, ne vem, mislim, da 89 ali nekaj tazga. 87, ki je bilo prvo tako v vzhodnji Evropi tako imenovani organizirano in to mi je mnogo ljudi iz tujine že rekel, tako je bilo pa tisto revolucionarno in prelomno srečanje, ne? Tako da Ljubljana ima neko tako zgodovino. Ne, tukaj pa tudi nasplošno, če gledamo. Ta generacija mojih sovrstnikov je pravzaprav res dedičene take lepe obljube. Enega zelo lepe zgodbe odnosa, stotine Slovencev in tezeja. Še pred tem srečanjem 87 so bila neki obiski bratov, iz katerih se je potem mrske lepega rodilo. Sploh to srečanje s 87 sem pa zdaj v Rostoku, ko sem se pogovarjal tudi s parimi brati, ki so sodelovali. Im ostaje v spominu. Zelo močno. Res eno srečanje, kar rečeš, mislim, meni nepredstavljivo daleč, za njih pa je ena zelo močna izkušnja srečanja pravzaprav tega, da so lahko potegnali en most med vzhodom in zahodom, soočali mlade zelo različnih kontekstov okoli, življenjskih pač pravzaprav razmer, ampak tako res v eni preprostosti izpeljali srečanje za 5000 ljudi, ki bi ga danes zakomplicirali z vseh vidikov in pač so tudi okoliščine, kjer se danes najdemo drugačne, ampak res kako so takrat in v staro župnišče v Šentvidu bratem je tako ostalo v spominu, da še zdaj, ko jih srečaš, so dober dan, ja. Bila je pa še ena stopnja prej. Jaz sem se osebno pogovarjal z Lojzetom Peterletom, ki je na svojih potovanjih po Evropi se ustavil tudi v Tezeju in je bil to za njega en, mislim, da je celo v mojem podcastu to omenil, ko sem ga imel, je bil to za njega tudi en velik goreči grm nasploh, za razmišljati sploh o krščanski demokraciji in o vseh teh stvarih, tako da jaz mogoče ne čisto realistično, ampak vendarle povezujem tudi teze s slovenskimi osamosvojitvelji, ki so se morali nekje sformirati in mnogi so povedali, da so se sformirali v tujini, kjer so lahko slišali tudi neko krščansko demokratično misel. Ja. Na tiskovni konferenci v Rostoku je bila najprej oznanjena ta novica v Ljubljani, a potem je pa prišel še Joachim Gauck, bivši predsednik Nemčije, in nakratko tudi pokomentiral to dejstvo, da bo se srečanje odvijalo v Ljubljani in rekel, da sta pravzaprav Slovenija, Ljubljana in Rostok oziroma vzhodna nekdanja vzhodna Nemčija
umr s čim enaka in da je tudi on, ki je spremljal te procese v Sloveniji, prepoznal lih to željo po temu, da bi res postal del Evrope na drugačen način, kot smo bili prej. In so to tako ene stvari, ki te presenetijo res, kako mogoče je tudi tujina takrat gledala na mal te stvari, ki se dogajajo pri nas. In gotov so tudi te obiski srečanja Slovencev na tujem v Evropi, pa tudi tujcev pri nas bila zagotovo nek segment, ja, ki so ta proces oblikvala. Zdaj greva pa še na to, kako si pa sploh ti postal zaupanja vreden, da si dobil to vlogo, ne, koordinatorja srečanja v Ljubljani. Namreč to ni, na nek način tudi ni tako velik preskok zate. Bil si že v ekipi za to svetovno sinodo o mladih, kjer je iz vseh 200 plus držav bil na koncu formiran en odbor 20 mladih, kar pomeni, rečva, ena mlada oseba na 10 držav, a ne? Yeah. In ti si tudi deloval ves čas v tem odboru, oziroma je ta odbor še vedno konstituiran. Yeah. Ja, še vedno deluješ v njem, ne? Torej, ti si na nek način vatikanski mladinski svet, ne? Obstajajo mladinski sveti v vsaki evropski državi, ne? Yeah. Zdaj ga ima tudi Vatikan in imamo 20 mladih iz celega sveta. Koliko pogosto se to dobivate, pa kakšen je vaš dnevni red? Meni je ta zgodba še vedno nekaj nerazumljivega, nasplošno, da se je v cerkvi kaj taga sploh zgodilo, potem pa, da sem jaz kakorkoli del tega. Celoten proces se je začel, ja, nekak s papežem Frančiškom, pa tudi že prej. In sicer se je ugotavljalo, da cerkev zgublja mal stik z mladimi, oziroma, da mladi tudi zgubljajo stik s cerkvijo. In so potem se škofijo v Rimu odločili, da bojo pač se dobili in en mesec se sedali o mladih, se pogovarjali o mladih in te stvari. To je bila znamenita sinoda o mladih, ne? Ja. Ampak, ne sinoda mladih, ampak sinoda o mladih. Ne? Ja, ne, kar je bilo zanimivo v tem je, da ko so pa mladi to slišali, so pa rekli, ja čakajte, tako pač stvar ne gre, ne, pač ne morate se dobiti 70 plus. Znamenito geslo nič o mladih brez mladih, ne? Ja, ne morate se dobiti 70 plus letniki in razpravljati o mladih, ki ste jih nazadnje srečali 40 let nazaj in so mladi želeli biti del tega. In je takrat... A to dejansko, to je taka... Zgodbica, kao, ne. Da so mladi dali pobudo za to, ali kaj? No, zagotovo je bilo tlele zrelost tudi posameznih akterjev znotraj procesa sinode, ampak tudi mladi, ja, so takrat bili in povzdignali glas. Misliš, da brez pobude mladih samih se to ne bi zgodil ta odbor sploh, ali kaj? A ja, to definitivno ne. Res? Mislim pač, ta celotna stvar se je začela, torej že pred sinodo so mladi sodelovali, so prebrali dokumente, so razpravljali o svojih konkretnih življenjskih izkušnjah in potem zaznamovali dokument, o katerem so škofje razpravljali. In tudi potem, ko so škofje videli pravzaprav, kakšen prispevk imajo lahko mladi k celotnemu temu procesu, so rekli, lih na podlagi tega, dajmo mi v Vatikanu zagotoviti, da bo glas mladih lahko slišen, da bomo imeli neko telo, na katerega se bomo lahko obrnili, v primeru, da bomo rabili spet kdaj kakšen nasvet mladih. Oni so takrat zelo z rezervo to vzeli, ne, če bo kdaj še kaj prišlo, bomo na nekoga se lahko obrnili. To je Vatikanski mladinski svet. Jaz sem bil podpredsednik v Sloveniji, ja, mladinskega sveta, dva mandata in to je čista paralela. Ne. Ampak lih to, ne, pač tako, zelo z rezervo je bilo takrat. Ko so pa potem dejansko začeli razmišljati in kaj je bilo to telo 20-ih mladih ustanovljeno, je bila to res tabula rasa. Ni se vedel, a bojo kaj počeli, a bomo kaj počeli, ali se nam nič dogajali. Mi smo pa v tem res videli ne zgolj voljo neke birokracije, institucije, ampak voljo svetega duha. Jaz vedno, ko so mi potem ljudje spraševali, kako sem bil izbran v kaj tazga, se mi zdi, da pač ne po mojih kompetencah, ne po moji veri, ne po ničemer, nimam zares dost, nisem dost kvalificiran, da bi del česa tazga. In sem rekel pač, da to upam, da je sveti duh, ki deluje, ki je nas je izbral in nas je združil. In tudi zdaj, ko gledam to zgodbo, ki je nastala iz tega telesa, verjamem, ja, da to ni nekaj zgolj na človeški ravni, ampak je to Bog posegel v nas. No, ampak kaj, kako konkretno zgleda, koliko pogosto pa... Trudimo se dobivati enkrat na mesec, a to so predvsem Zoom srečanja, enkrat na leto se nekako dobimo v živo, vedno je pa to združeno še s kakšno inicijativo, ki se dogaja. Recimo prvič smo se dobili v živo, ko je tekalo ravno začetek te sinode o sinodalnosti, ki je tudi zdaj v procesu. Mi smo bili takrat povabljeni tudi na otvoritev, da poleg kardinala v prvih treh vrstah in škofov sedimo še mladi in da je tudi tukaj naš glas slišan. In tudi potem, ko se je ta dvorana razdelila v majhne skupince, smo tam sedeli pomembni kardinali, visoki teologi in ljudje, ki so prebrali čuda in čuda knjig,
pa mi mladi, ki bili po svoje brez spet vsake kompetence, razen da je bila naša kompetenca to, da smo šli čez en proces sinode, da smo bili sad sinode, da smo videli, kako je na naše življenje to vplivalo in kakšen res potencial ima tudi to. In da smo trdno verjeli, da to lahko zaznamuje. In potem pač sodelujemo in svetujemo pri raznih programih, pri raznih projektih, kot posvetovalno telo smo primarno. Smo pa tudi sami ugotovili, da je zelo pomembno, da pravzaprav med sabo si malo podelimo te naše izkušnje. Namreč prihajamo res od Avstralije, Japonske, pa do Brazilije, Kanade in Južne Afrike. Tako da se zelo različne okoliščine in okolja zberejo, že to, da najdemo uro in termin, ko pač za nekoga v Avstraliji ni prepozno, pa za nekoga na zahodu Kanade ni prezgodaj. Je praktično nemogoče. Ampak tudi to seveda ni bila prva stopnička, ampak te je predtem najbrž katoliška mladina imenovala v slovensko ekipo za to sinodo o mladih, ne? Jaz sem pravzaprav v sinodo vstopil šele po samem zaključku, ko je bil v Rimu organiziran forum, ob tem, ko je papež potem po sinodi izdal dokument Kristus vivit, Kristus živi, in ne bi mladi se potem takrat zbrali po dva predstavnika iz vsake države, in malo razpravljali o tem dokumentu, kako je zdaj to zaživelo. Jaz sem sicer sinodo že prej spremljal, tudi zelo z navdušenjem takrat res gledal, kaj je ta proces, in tudi Kristus vivit prebral. Kljub temu pa pač sem bil takrat še mehna riba v slovenski mladinski pastorali in zelo malo tudi poznal teren. Tako da takrat, ja, potem, ko sem bil poslan tja, sem bil tako zelo prestrašen, pa zelo, zelo zadržano šel tja, kot neka učna izkušnja. Sem rekel, da malo vidim, kaj je po svetu, kaj dogaja in tudi res na tem dogodku. Kako je bil takrat star? To je bilo 2019-21 let star. In takrat res sem tam lepo tiho sedel, imel sem beležko, kamor sem se vse lepo pisal in beležil te izkušnje. In ko sem poslušal te mlade, pač to so bili ljudje, ki so imeli res ogromno izkušenj, ogromno znanja, ki so bili posamezniki, da si res rekel z veliko začetnico. In meni ta dogodek totalno sezul. Mislim, takrat sem začutil, da mladi to, kot potem tudi papež piše, ne, niso prihodnost cerkve, prihodnost družbe konc koncev. Mladi so zdaj družbe, so zelo pomemben akter in je lih iz tega tudi potrebno pomembno, da so oni zdaj vključeni v te debate. In takrat je bilo meni tudi tukaj nek tak mental breakthrough, da me ja totalno zaznamval. Nisem prišel enak nazaj. Je bil eden od gorečih grmov po tej logiki, ne? Zagotovo. Dogodkov, ki so te oblikovali v to, kar si zdaj. To je bil res, res za mene taka istočnica, tudi vse pravzaprav, ko se je poje dogajalo. In v kar jaz zdaj mogoče verjamem, pa zakr navijam, je posledica tega. In je posledica te vere v mlade ljudi. In res, to je bilo nekaj takega, ker vse sem prej že imel tudi posameznike, ki so na mlade ogromno dal, pa jim zaupali, ampak nikoli niso tega tako ubesedali. In potem sem videl, da se pač je ta celotna moja nekako izkušnja in zgodba, ki sem jo do tistega trenutka preživel, nekako ubesedila pa dobila nek okvir. In se mi zdi, da so se te dve resničnosti povezali, da pač ni bil to zgolj nek govor ali pa neka izkušnja, ampak sem tudi iz svojega življenja prepoznal neko resnico o tem. Daj povej zdaj, kako se je pa vse skupaj sploh začelo, kako si se ti na lokalni ravni kalil v oratorijih, ali si iz večje družine tam v cerkljah, ali pri skautih, ali v mladinskih centri, tam je to ten katoliški mladinski center, ali kako se je zdaj ta Tilen Čebulj oblikoval sploh v prvih dveh desetletjih svojega življenja? Meni se zdi, da je bilo zelo pomenljivo res ta moje lokalno okolje, te moje cerkle in še danes je to nek tak žegan, ki ga imam in ta skupnost ljudi, ki se je tam rodila. Nekak je bil moj brat zelo aktiven že takrat v tem mladinskem centru, ki smo ga ustanovili, oziroma je bil ustanovljen, pa potem jaz sem na oratoriju takrat gledal te animatorje, kako so pač neverjetno, mislim, tako meni bil to res en ideal vzor. In sem se potem kot sam tudi že zelo malo začel vključevati in tudi ta vodja mladinskega centra, Nataša, je bila tista, ki je zelo pozorno spremljala mlade, ampak res konkretno tudi spremljala njihove zgodbe, ona je bila vključena v naše življenja in potem, ko smo mi v našem razredu... Ni samo menedžerka bila, ne? Ne, daleč od tega. Ona je podpirala... To Nataša Hanuna? Ali? Ja. Ona je takrat podpirala ogromno, ogromno voglov naše župnije in res potem čisto na ključje so se poklopila, da smo mi dobili enega sošolca iz Albanije, ki ni znal jezika in je potem ona, ki na mladinskem centru smo imeli tudi učno pomoč, razmišljala, kako zdaj temu fantu pomagati, ker pač
ni mogel sploh povedati, kaj se učimo, pa kaj je težava in je mene potem takrat potegnila zraven. In je rekla, da ti veš, kva se učite, pa ti veš približno, kje ste, pa mu boš pač ti najboljši razložil, pač šola ti ne gre švoh, pa bo tako tudi ena prijetna priložnost zate. In je bila to tista čist tako vstopna točka, pri kateri sem potem jaz kot 13-letnik dobil ključe od centra in bil odgovoren za popoldneve in je to nekaj tazga, kar je... Za popoldneve z njim ali za popoldneve celega centra? Za popoldneve celega centra. Aha, kako skrbil... pa to preskočil od albanskega prijatelja do celega centra, tukaj si zdaj par slajdov spustil. Ja, ampak je bilo zelo tako hitro in avtomatsko praktično. Ne vem, mi smo se tam, ena skupinca nas je bila teh prostovoljcev za učno pomoč, pa smo se potem, nekako jaz, smo v petkih bili tam in potem je Nataša videla, da smo tam pa da čisto v redu vse te stvari, ki so da ste odgovorni. Ne opravili, da smo čisto brez problema opravili. Pa je rekla, se, ne, pa jaz ne ravam tle cele petke viset, tle imate ključ, zaklenite, ko boste konca, ne pa je to to. In se je potem res to oblikovalo spet v neko druženje, v neko služenje, v res zabavne petkove večere, ko so se vili do večernih ur. To je bila kaj, grupa 13-letnikov ali kaj? Ja. Ali malo več, malo praktično, manj, pol smo se počas že starali, ne se ja, pol... no, ampak ste bili na začetku bolj sami sebi dost, ali ste že začeli sanjati neki kot 13-letniki, mi bi pa ne vem kaj. Prepleskali to steno, pa tej stari gospe pomagali, pa župniku rože takrat smo bili mogoče prebarvali, res sami sebi dost. Mislim, tako smo zelo z veseljem pomagali, pa spodbujali tam, kjer je bilo. Potem, ne vem, večino teh stvari, tudi pastoralnih, kar se je odvijalo, smo mi kar dobolj potem zadolžiti. Vse dolte vi, vse vam bo šlo, a ne? Aha. Smo bili tako zelo po svoje... Ste bili v bistvu že takrat en mladinski svet, sam župnijski. Ampak tako, kar pahnjen ima v to, a ne? Zaradi tega, kar... A si upazil ta vzorc? Dobro to, kar si bil pol v Vatikanu, si bil prej v crklah pa 13 let. Paralele so, mogoče pa ne bi povezal zgodbe. Ampak tako, kar me je presenetilo takrat je res tako, koliko je bilo to enega zaupanja. In prek tega, po mojem, smo mi lahko toliko divje rastali, ker smo res čutili to, da ljudje verjamejo, da nam bo uspelo. To je zelo, zelo, zelo pomembno. To se vedno znova v mojih podcastih izkazuje in tudi meni osebno, takrat sem bil že recimo starejši, 21 let star, na tezejskem srečanju, takrat je prišlo po 50 avtobusov na tezejsko srečanje iz Slovenije in jaz sem imel nalogo od vseh pobrat denar romarski. Ne? In to tako, če pomisliš zdaj, ne vem, 50 evrov na osebo, krat 50, ne, 2500 na bus, pa krat 50, to je tako, 150 tisoč evrov. Ja. Tam me nobeden ni poznal, pa so mi zaupali 150 tisoč evrov, ne? Kaj? Ne? To so te situacije zaupanja, ki te potrdijo kot mlada osebo in greš naprej zaradi tega. Mislim, kar je meni neverjetno je to, da jaz, ko zdaj mogoče prihajam na pozicijo, ko moram nekomu zaupati, pa v nekoga verjeti. Mm-hmm. Ta del je še težji. Vidim, koliko to ni enostavno. Ne? In potem še bolj občudujem to, da je nekdo to izkazal zmogu, to zaupanje. Ne? Pa res, kaj to tudi pove v posamezniku, ko zaupa. Tako. Pol pri vzgoji si pa še bolj postavljen v to pri lastnih otrocih, ne? Ker tam je pa še bolj vse utečeno, a veš, pa še rastejo ti, ne? Ti jih spremljaš, ko so še dojenčki, ko jim ne moreš še zaupati, ne? Pol jim pa čez 8 let že kar nekaj moreš, ne? Tako da te drže se pa jaz v dom poska učim, ne? Pa res biti tudi mogoče prisoten, a ne, da prepoznaš, kako se te spremembe pravzaprav odvijajo. Ker ne vem tako... V človeku, da je zmeram nov, ne? Ma jaz v odraslem tem, vse bolj, ko vstupam zdaj v neko odraslo življenje, ugotavljam, kako te neka ta stalnica lahko tako malo posrka v neke te cikle, pa potem res kar hiter spregledaš, kakšno spremembo, ko se zgodi. Ja. Med tem, ko se mi zdi pa vzgoji, je pa lih ta vigilance, pozornost, ne, opreznost. Dobra beseda, ja. Budnost, ali kako bi ja. Tem rekel, ja. Ja, in to zaupanje vas je kam potem vse peljalo? Kaj so bili recimo vaši projekti pri 15-ih, 16-ih, 17-ih? Recimo takrat je čisto iznač izraslo, da bi se nas en avto odpeljal v teze in smo se napakali v avto in peljali. Takrat smo šli še čez Nemčijo, ko je bilo par evro ceneje, pa nam ni bilo, pa nas je brigala, ne, če nam grejo 4 ure več ali pa to. Nam je bilo važno, v resnici nam je bilo to cool, ne, da smo čim več časa skupaj bili. Mont Blanc je bil že takrat drag. Ja. Mont Blanc je bil že takrat drag. In potem, ko smo se vozili tako od raznih stvari, ne vem, jaz sem potem takrat prvič prišel v stik s tezejem in ugotovil, kako so meni tezejske molitve carske in sem potem tudi v župniji začel dal pobudo, da bi se kaj taga organiziral, pa noben ni prijel na to, pa sem jaz pa rekel, na škofijski okviru projektne, da bom pač
pa to počel, se ja ne lahko, je to moja projektna, da organiziram te zejske molitve in sem potem to začel na župni in je to pač delovalo, ampak kar me je to tudi učilo je to, da ker sem bil jaz predan temu in sem se temu posvetil, je to še nekako pelal, pol pa na neki točki tudi vidiš, da sam mogoče ne zmoreš več ali pa da to res ni na tebi več, da bi to vozil in potem ta težek proces tudi eno stvar pustiti za sabo, pustiti, da stvar po svoje umre, oziroma, da se pač neko poglavje zaključi, je bila tudi ena kar zahtevna lekcija, ki po mojem tudi jo je težko velikrat sprejeti, da kakšna stvar vznikne, vzklije, raste, pa potem pride tudi do konca. In veš, tudi jaz zdaj, ko gledam nazaj, ne, določene stvari zgledajo fantastične, ko jih delaš, pa potem umrejo in 20 let zatem ali pa 10 vidiš, da ni nič več od njih. Ne. Določene pa sploh ne zgledajo nič posebenega, pa vidiš, da so spremenili cele sisteme v Sloveniji. Ne. Pri meni je bila taka ena knjiga, primer priročnik za trenerje mladinskih voditeljev, ko sem jo na Mladinskem svetu Slovenije urejal, ni zgledal nič kaj posebenega projekt, ampak več kaj je vse naredil. Mladinski svet Slovenije je zaradi tega dobil svoj bazen trenerjev, potem nas je še Movit in je Movit razvil svoj bazen trenerjev za cel Erasmus Plus program, potem še na skautih smo svoj bazen trenerjev razvil in tako ta trenerska scena se je zaradi tiste knjige dejansko v veliki meri čist razvila, pa sam takrat projekt ni zgledal nič posebenega. Veš tako, kako šele pol z desetletnim zamikom vidiš, katera tvoja dejavnost je šla krat tisoč, katera je šla pa deljeno s tisoč. Ne? Ja, pa se mi zdi, da v temu, ne, kljub se mu, tudi če mogoče neke te dediščine na zune ni vidne, se pa v posamezniku zdi, saj tako pojka za nazaj gledam, se tako pač te počasne stopničke, ki se nabirajo, ki so potem mogoče nek ta bolj enostaven prehod v naslednje izzive. Tako. Da so bile pač neka tista organizacija takrat, že neki te prvi koraki. V resric rodovitna je sam tako vsaka deseta, ali pa vsaka stota, ki se je lotaš, a veš? In ne? Ne, res. In ja, večina ne, tistih mislim. Po štirih že obupa. A veš, lej, se sem štirkrat nekaj probo, pa ni šlo in do desetka sploh ne pridajo. Ne? In, ampak ti pa vseh teh devet prej rabeš, da splezaš, tako kot si rekel, na stopničke, do desete. Ne? Zdaj, ko si nam predstavil, hvala, ta svoj notranji pogled, lokalne mladinske pastorale, to izkušnjo in pa pol tudi svetovno izkušnjo tvojega pogleda na mlade in cerkev, kako bi zdaj poskušal kot svetovalec, vem, da ti ta vloga ni ravno, da se ne veseliš, ne veseliš mogoče tega vprašanja, ampak kaj je po tvojem za narediti mladinsko pastoralo v Sloveniji? Starši najstnikov v Sloveniji smo kar zaskrbljeni, ker vidimo, da prav velik skupin, v katere bi brez skrbi dal svoje mladostnike, niti ni, da jim pa želimo dati saj neko tako izkušnjo, kot smo jo mi imeli, ne vem, izkušnjo neke iskrene molitve, izkušnjo neke skupine, v kateri svoje talente razvijaš, izkušnjo varnih, pa vendar razborljivih potovanj, ne, nekega klatenja po Evropi, izkušnjo ne vem česa vse, želimo dati svojim mladostnikom, ne. Pa vidimo, da tega kar ni. Ne. Dobar, to je zdaj moj vidik, ne. Zdaj pa kaj pa je tvoj? Kaj ti misliš, da bi bilo treba z mladinsko pastoralo v Sloveniji? Kaj bi bila tista prva prioriteta? Ne obupati. Ne obupati pa se utrujati, ker mladinska pastorala ima ta čar pa to prekletstvo, da imaš vedno pred sabo nove mlade, da tudi če imaš neke pretekle prakse, ki so dobro delovale in odlično funkcionirale, se svet toliko spreminja, se konc koncev tudi mladi toliko spreminjajo, da se tudi ta bazen ti vedno, vedno obnavlja. In v tem je zelo težko potem včasih videti ta napredek, ta razvoj, to rast, ker je toliko enih konstantnih sprememb. Ne? Ne obupati kdo, to mi zdaj ni čisti jasen, ok, akterji, tisti obstoječi, ampak jaz vidim, da je akterjev mladinske pastorale mogoče celo petkrat manj, kot jih je bilo pred 20 leti. Ja, ne? Kdo sploh je tisti, ki ne sme obupati? Veliki jih je obupal. Ja. In mislim, tako utrudil se, malo so se izželi spraznil, pa sej to je tako zdaj zelo iz glave, ja, ne? Mislim tako. Ne poznam konkretnih zgodb. Misliš velik župnikov ali velik redovnih skupnosti ali kdo je v bupu? Te so bili tradicionalni dojeti ja, kot nosilci neke mladinske pastorale. Pa se mi zdi, da je mogoče tudi to nek izziv, pred katerega smo zdaj postavljeni, da presežemo to.
Mogoče, če se za Hiprijan grem naprej, no, stavim še tem, kdo zdaj ne obupat, konc koncev tudi ne obupat mladi, ki so mogoče soočeni z okoliščinami v župniji, v nekih teh skupinah, skupnostih, kjer so, kjer ni ne nekega pravega elana, tistega vzdušja, morda kje tudi smeri. So stvari lahko včasih težke, ampak jaz verjamem, da se tudi prekršne te preizkušnje, skozi katero že mlad človek lahko gre, prodi pa potem ravno tista neka gotovost pa prepričanje, kaj potem odločilno za naprej. Ampak veš, kaj sploh z vsemi tistimi mladimi, ki nimajo okusa? Ker jaz mislim, da večinoma imamo pot tako, ne, da Jezus pokliče, pa ti je z Jezusom ful lepo, pa dobiš neke, neke darove, neke čudovite okuse in šele pol se ti podaš na neko pot učenčevstva. Ne. Danes mnogi mladi sploh niso deležni, tudi če so mogoče pri skautih, niso niti deležni tistega ta pravega okusa neke skupine, neke hoje za Jezusom, neke skupnega doživetja močnega, ko se Sveti Duh razlija na celo skupnost. Ne. A veš, sploh ne proizvedemo tok mladinske pastorale, ta prave, da bi sploh tok mladih dobil ta okus. Ne. Pri teh številkah sem vedno jaz zelo tako zadržan. Ne. Ne vem, včeraj sem se pogovarjal z enim kolegom iz Belgije, ki je rekel, da zdaj pa res dobi že vedno pike, ko prebere o krščanskih koreninah Evrope in podobnih stvareh. Ker konc koncev, če govorimo o nekih koreninah, ki jih je Evropa dala v krščanstvo, potem govorimo tudi o tem, kar zdaj vidimo v nekih sadovih, ki jih je dalo to v tako krščanstvo zakorinjenje na Evropa. Ker pomeni, da smo sadovi, mislim, dediči sadov, ki so jih tudi prejšnje generacije pred nami zasadile in verjetno tudi ta številčnostni model mladinskih skupin je bil na trenutke preveč ali površinski ali preveč splošen, da bi nekaj konkretne sadove rodil. Mm. Morda. Se mi pa zdi, da tukaj je res zelo nehvaležno neke te posplošitve dajati, ker tudi jaz, ko se srečujem zdaj z mladimi, ja, ful drugač je že z njimi se pogovarjati mogoče mi kot pa, ko sem bil jaz vpleten v te procese pa v te pogovore. Meni je bilo zelo všeč, da je bilo intenzivno, da je bilo res stimulativno in nekaj, kar te je pravzaprav mene zelo to intelektualen vidik je zelo mene noter potegnil in se je potem šele to recimo vtezel meni oplemenitelj še z nekimi konkretnimi doživeti pa izkustvi, dotiki Boga. In se mi zdi, da kar je pomembno, kar tudi konc koncev papež pa sinoda na konc o mladih postavta, je to, da moramo iskati ta balance med tem, da mladim, ki so se mogoče srečali s Kristusom, omogočimo rast, da so za njih na voljo priložnosti, kjer ali prek služenja, ali prek poglobitve, ali prek molitve, oni lahko v svoji veri zorijo. Hkrati je pa dimenzija, no, ki tudi je ključna po mojem in stvar, kjer nam trenutno najbolj svali to, da more pa biti tudi to pričevanje zraven. Da naše krščanstvo, tako kot ta sinoda zdaj, poudari ne zgolj občestvo sodelovanja, ampak tudi poslanstvo. In če se že mlade tako odtuji in reče, sej vaš čas bo še prišel, se bo tudi vaš čas za to, da boste vzgajali, prišel, ne. Zdaj smo že poklicani k tem, da smo priče. Priče mogoče tudi te naše malo včasih zmedenosti, nepopolnosti, nedovršenosti vere, konc koncev tudi te želje, da pravzaprav se srečujemo s Kristusom, ga pravzaprav nenehno iščemo. Ne vem, zame je beseda iskalec tisto, ki po mojem povzame mojo pot vere, ko se srečam z mladimi, ki tavajo in ne vejo čisto točno, kje so pa kam grejo, jih zelo močno razumem, ampak jih tudi spodbujam, da ne obupati. Išče naprej. Tista žejo, ko jo čutite nekje globoko vseb, tista restlessness, ker nekaj čutiš, da bi mogel biti več. Da se še ne bi ustalil, ja. Nisi še zadovoljen s to ravnjo. Pa biti zahteven v resnic. Ker se si zaslužaš to, da srečaš Kristusa in si zaslužaš to, da pravzaprav ti on spregovori. In če pač v skupini, v občestvu, kjer trenutno si ne dobivaš tega impulza, te hrane, meni je tudi ta mednarodna izkušnja mi pokazala to, koliko je res široko krščanstvo na splošno, koliko je Slovenija v mrzih katerih vprašanjih tako zelo omejena, pa se cikla okrog enih stvari, ki ti pol nek tak širši kontekst mal omili to pomembnost pa žgočost. Zelo se mi je dotaknila beseda iskalec, ki si je omenil. Ne vem, če veš, sem šel prav pred tole epizodo pogledati vseh predhodnih 45 in si daleč najmlajši gost v Gorečem grmu, zato ker imam neko načelo, da se more ta rodovitnost malo že izkazati, a veš, ne, pri
pri človeku. Ne? Ampak pri tebi lahko rečem, da si že kljub rosnih 24 letih z mojega vidika seveda, ne? Že ogromno neke rodovitnosti videl, a ne? Oziroma dal skos, ampak mi je lepo, da si se opredelil za iskalca. Kaj ti pomeni ta drža iskalca pri te posebno? Domnevam, da še nisi na koncu, da še nisi v obljubljeni deželi, ne? Da tudi poklicno mogoče, ne vem, a se že počutaš poklicno, ti si študiral razredni pouk oziroma ga še, a se počutaš že formiranga, kaj je tisto, kar iščeš oziroma kaj je tisto, kar želiš od sveta in kar bi ti rad dal svetu? Iskreno ne vem. Pa tudi ugotavljam, da ko sem imel svoje življenje zelo strogo začrtano, je prišel noter Bog, je potrkal in ko sem jaz sam tako potiho odprl pri prvu vrata, je pač bušnil nek orhan v moje življenje. Vloge, v katerih se jaz danes najdem, ne bi jaz nikoli sploh sanjal, si predstavljal, da bi jaz lahko tukaj bil, si predstavljal, mislim tako, ko sem slišal jaz o tem vatikanskem telesu 20-ih mladih, sem rekel, o, koliko bo to carsko, o, koliko bo to dober, koliko bo to lahko res imel en velik domet in doseg v cerkvi. Ampak tudi približno si ne predstavljal sebe v tem. Bog po mojem išče vedno ljudi, ki znajo odpreti, ki znajo pogledati, ki so tisti, ki si upajo mogoče ne ostati v obdobju naslanjače, kot reče papaš, ampak iti na ulice, ne biti parkirani avtomobili, ampak neki aktivni protagonisti konc koncev. Veš, ampak tudi ta element mi je dragocen, ko si rekel, ko sem si življenje strogo začrtal, takrat je orkan butnil v njega, ne? Ker velikokrat z izgovorom te odprtosti, ne, ostanemo mlahavi in stvari ne definiramo. Ko pa stvari definiramo, takrat pa Bog pol tudi reče, čak malo ne, čistko pa ne bo šlo in butne, ne, noter. A veš, tako včasih je dobro definirati že zato, da Boga malo sprovociramo, ne. Eden od najmočnejših stavkov ali pa navodil, ki se ga držim v življenju, je bil od tezejskega brata Emila, ki me zdaj že spremlja 22 let, vsakič, ko grem v tišino tja in še kdaj vmes, ko se tudi o Marsičem nisem odločil in je rekel, lej, ti zdaj, ko se ne odločiš, si široka reka. Ko se boš pa odločil o kakšni stvari, boš pa ožja struga. Ne? Ampak kaj se zgodi s to vodo? Prvič, hitrej pol šiba po ožji strugi, hitrej napreduješ in drugič, ta voda se pol prečisti zaradi te svoje hitrosti. A ne? Postaneš bolj transparenten, bolj čist. Ne? Ta stav kot brata Emila iz Tezeja je meni tako wow, ne? In ti si ga zdaj na nek način isto povedal, a ne? Se pravi, ko si zožil svojo strugo, je Bog noter potrku, ne? Ker velikrat je pa, ne vem, kako pa ti doživljaš to, v tem svetu tveganja in ničesar več, ko ni varno, ne? Za vas 24-letnike plus minus 5 let, a mladi sprejemajo odločitve, a postavijo live za 3 leta naprej sploh na nek temelj, ali rečejo go with the flow, pa bomo videli, kaj bo. Kako ti doživljaš tvojo generacijo? Se mi zdi, da je blazno težko sprejeti odločitev. V tem nekem šestpasovnem 6G svetu, kjer pač je pretok na splošno, ne zgolj ta moj oseba, ampak svet, ne, ki se to hitro pretaka, je res težko dobiti nekaj oprijemljivega, na podlagi katerega boš res z neko gotovostjo, ne, narediti skorak vere naprej. Ravno zdaj leto sem spoznal enega prijatelja, ki je pa pravzaprav ta njegova neodločnost presegla pa tudi neke te prej ustaljene vzorce, ki sem jih videl, ki ga je to res tako okamnilo pa okopalo, da je pravzaprav, ko je sprejel odločitev, jo v trenutku spremenil, spet klical, ko se je odločil za službo, jo je skenslal, šel nekaj druzga in potem spet skenslal, šel nazaj. Se mi zdi, da je res toliko enih težavnosti, v katere je nek mlad človek danes opet, ko sprejema odločitev, da ni enostavno. In se mi zdi, da tukaj je res nuditi neko spremljanje, pomoč, oporo nekega sopotnika, lahko mrz, kateremu izmed mladih spremeni življenje. Bog nekaj je ta naš sopotnik in naš spremljevalec, ampak se včasih zelo težko, ja, tako z neko konkretnostjo, oprijemljivostjo, ne se držiš nečesa, ampak ne vidiš, je to neka gotovost, ki ni vidna, niste ga videli pa van verujete. In je pač nek konkreten posameznik, ki mogoče takrat v imenu Boga stoji tam ob tebi, tista gotovost, no, ki se mi zdi, da lahko mladim spremeni njihov življenjski tok. Zanimiv sploh koncept odločitve oziroma pojem odločitve. Recimo odločiti se za stalnega življenjskega partnerja in pol za poroko.
ali pa odločiti se za nek poklic, ok, zdaj bom pa vsaj 5 let probal rast v tem poklicu, kljub temu, da bo ta FOMO, ne, fear of missing out, ful velik. Ne. Se pravi, ful velik, vem že zdaj, da bom imel problemov s tem, da se moram temu odpovedati, pa temu, ker grem po tej poti. Ne. Tist, ko se odločiš za eno pot in moraš opustiti vse ostale, vseh ostalih na minus ena poti. Ne. Kako doživljaš ti, recimo, če greva na tvoje, ne, bi rad o splošni populaciji, ne, se pravi, tvoji sošolci in sošolke z faksa, ki so najbrž katoličani v takem razmerju kot v svetu, ne, se pravi 10% recimo. Ne. Kako doživljaš sploh koncept odločitve? Mislim, naš faks je v resnici ful zanimiv. Aha. Prvič iz tega vidika, da je delež katoličanov mogoče večji, se mi zdi tudi, da je torej tukaj imel velik, velik vpliv, ko so se mrz kateri prepoznali v tem delu z otroki, kot pač, da je to nekaj zelo njim bližnjega. Da je dejansko projekt oratori kriv za povečan upis katoličanov na razredni pouk. Se mi zdi, da ja. Recimo, ko smo imeli seminarske teme in ko je bil ena od tem tudi Dombosko vzgojno-preventivni sistem, se je 3/4 rok v predavalnici dviganilo za ta projekt. A veš, kaj je bil prvi stavek moje žene, diplomirane učiteljice razrednega pouka, ja. Meni? Kako? A prideš potem danes na mojo predstavitev seminarske v Domboske? Tako da, takrat je brez problema dobila to temo, ker je ni noben drug hotel, a veš? Mislim, Dombosko je res, je bil to meni en teh prvih stvari in tudi, ko gleda moje sošolke, so mogoče one še bolj odločene in prepričane v tem, kar bi one počele v življenju, vse že delajo v šolstvu, tudi zdaj korona je pač prispevala svoje in so že ogromno izkušenj si nabrale. Tako da mrz, katera ima že magistersko napol napisano, med tem, kar sem jaz tele še najbolj med neodločenimi. Ti si tako, kot Bill Gates, a veš? Diplomiro mogoče navš, ampak Windows si pa razvil že. Ja, Windows, mislim tako, ne, ker zakaj jaz tudi zagovarjam, ne, da je ta moj faks lahko malo bolj hobi, kot ne ostalo. Ker lih ugotavljam, da učitelj največ lahko da tudi svojim učencem, če ima neke izkušnje, če ima neko življenje, ki ga je preživel in se ne ustavlja zgolj ob nekih učnih ciljih in papirjih in vseh formularjih, ampak zna videti onkraj tega in zna srečati posameznika. Zna biti Nataša Hanuna, ki vidi zgodbo posameznega mladega in ni samo menedžerka. Ne? Exactly. Yeah. ali pa ja, mogoče tok menedžer, nek ta res upravnik, ne birokrat. Sej, to je to. A veš, razlika je med voditlom pa menedžerjem, ne? Yeah. Voditelj vodi naprej, menedžer pa samo upravlja s papiri. In... Ej, ampak kaj s temi odločitvami? Nisi še odgovoril, kako ti doživljaš, da mladi tvojih let doživljajo sploh pojem odločitve. Ker moje mnenje je, da, ampak jaz sem seveda od tega oddaljen, da beseda odločitev ni resno vzeta med mladimi. V smislu tega, da bi se jaz zavedno odločil za nekaj, to je zelo malo mladih. In jih razumem, zato ker je toliko neznank v enačbi, da ne upajo postaviti. Ne? Odločitev se mi zdi, da sploh ta neka dolgotrajna, daljnosežna odločitev to mislim. Je za mlade nekaj nepredstavljivega. Raven zaradi tega, ker je hitrost lajfa, v kateri smo in vse ostalo tako, nam kaže, da nekih teh stalnic res ni ali pa da življenje ti prileti z nečem, na kar nisi pripravljen in potem spet zmanjka mogoče zaupanja, da bomo v neki zvezi z nekom, za katerega se zdaj odločam, če 60 let še vedno lahko ustrajal, da bom konc koncev v eni službi lahko ustrajal, se mi pa zdi, ker je meni en od bratov tudi letos podelil in razložil in mi tudi razsvetlil čist nek nov horizont. Ker sem ravno razlagal, ja, da ta moja učiteljska karjera se ne vidim nekako bom 40 let učitelj v 3. B razredu in predaval poštevanko eno in isto. Pa je rekel, lej, če bi videl tudi vas krompir, ki ga boš pojedel v svojem življenju pred sabo naenkrat, bi stežavo v lupu prvega, ker pa pač imaš vedno na krožniku sam krompir, ki je pred tabo je pa to potem neka čist druga izkušnja, ne. In tle le po mojem lih... Pa še nisem slišal. Ampak lih eni taki premisleki... Mi je všeč, dobra je, dobra. Lih eni taki premisleki, a ne, da dolgosežna, dolgoročna odločitev, a ne, pač je konc konce odločitev, da bom iz danes na jutro ustrajal v tem in da bom jutro spet ustrajal na tem in po jutršnjem spet. Ne pa to, da bom 40 let takrat tam in tam stal. Če bi Bog moj zasup že pri gorečem grmu povedal, da ja, če 40 let jo boš pa videl tisto obljubljeno večer. Ja, ker hoda je bilo za par dni, ne? Tako. Če zaključva počasi, mogoče z oznanili,
Se pravi, kateri bodo zdaj konkretni datumi in dogodki v zvezi z tezajskim srečanjem v Ljubljani, zdaj bo v tednu tele ekumenskem, ne? Bo se že nekaj zgodilo. Pa tako. V tednu molitve za edinost kristjanov bo eden izmed bratov že prišel na obisk. No, ampak kdaj je to, da bo? To bo od 18. do 25. januarja, bo tukaj na obisku. Mal da se sreča z mladimi, mal bo dogodkov organiziranih, mal se bo tudi teh dogodkov, ki bodo v tednu edinosti organizirani on udeležil. Predvsem bojo pa poglavitnejši obiski potem v spomladi, ko se bodo tudi bratje srečali z župnijami tukaj v Ljubljani z okolico, da se mal te odnosi začnejo navezovati, mal spoznavati drug drugega. Je pa zanimivo, ker glaven del dela za ta velik projekt se pa začne potem septembrom. In pravzaprav potem takrat se zapade res v eno intenzivno pripravo, ki bo teka seveda s prostovoljci, ki pridejo, z brati, ki pridejo, pa potem z lokalci tukaj v Ljubljani, pa z mladimi, ki bodo pripravljeni svoje talente, sposobnosti dati na razpolago, biti tisti, ki si upajo sanjati, predvideti kakšno stvar, ki morda še ni bila prej predvidena, predvideti res neko novo dimenzijo srečanja, ki bo odgovarjala in nagovarjala v prvi vrsti konc koncev tudi Slovence, ki bomo odprli vrata svojih domov in src in potem seveda pripravljeni pričakali cel svet, ki bo se zgrnil k nam skoraj za par dni, ampak bo to res en tak pečat, da lahko preobrazi posameznike, skupnosti, družine kot koncev tudi mesto. Se res temu se zdaj ne reče več evropsko srečanje mladih, tako kot se v mojih letih, ne? Še se. Ali ne, kar si rekel, cel svet, ne? Ker ja, zdaj cel svet v mal manjši dimenziji, ampak recimo pridejo tudi Egipčani. Jaz sem bil letos na srečanju v Sveti deželi s Tezejem in so bili tudi mladi iz tam, ki so lahko prišli iz Palestine. Je bilo tudi s takim veseljem in navdušenjem smo se srečali. Tako da je malo tega svetovnega vidika tudi noter primešanega, da je res ena taka pestra enolončnica. Ti pa potem avgusta skočaš še kaj v Teze najbrž ali julija? Ja. Na en oddih pred nevihto ali ne? Pravzaprav ja, se vrnem k izviru, da se tam odpočijam, naužijam te bistre vode, resnice in življenja, ki potem upam, da me upoganjala naprej. Pa potem je letos itak še svetovni dan mladih, ki bo zagotovo ena nora izkušnja, pa še nekaj se plete, ki bo pa tudi... Reš tudi, ja? Ja, seveda. Pa še konec septembra Teze pripravlja en krasen dogodek v Rimu, tako da bo to tudi ena stvar, ki bo po mojem za mrskoga v Sloveniji aktualna, a več o tem bo pa tudi znano v tem tednu molitve za edinost. Se kar veliko dogaja. Veliko se ti bo dogajalo to leto, ja. Mogoče se pa ob letu v Soro spet dobiva na novem gorečem grmu, boh je, pa boš ti taka prva moja, prvi moj gost, ki ga bomo pa redno spremljali v podcastu, ker boš zelo verjetno po enem letu zelo drugačna oseba, ne? Ja. Ampak najbrž te tega ni, tako kakor te poznam, te tega ni strah, ne? Ne. Biti drugačen skozi njegove roke. Ja. Hvala Tilen za to pričevanje, hvala za to, da si bil moj gost in da lahko ena mlada oseba tole publiko, ki je povprečno starejša, še vedno obogatiti, tako kot si rekel, mladi smo danes deležniki, ne samo v prihodnosti. Hvala za gostoljubje, hvala za povabilo in mi bilo všeč, tako kot sva začela, ne, da se malo vrednoti pogleda z druge perspektive, pa tudi sliš kakšno istočnico, ki je mogoče sam ne bi povezal, tako da je bilo tudi zame to ena zelo prijetna izkušnja. Hvala.